Zaščitne maske so v zadnjih tednih postale del našega vsakdanjika. Zaradi epidemije novega koronavirusa jih nosimo v službo, pa med nakupovanjem in na skoraj vseh javnih mestih. Maske so v tem letu marsikomu prinesle dobiček. Poleg tega so maske postale tarča širjenja številnih dezinformacij na spletu. Kako? Poglejmo v prvem videokastu projekta Zavoda Oštro za preverjanje verodostojnosti medijskih vsebin razkrinkavanje.si. Mediji od spomladi spremljajo preglednost in učinkovitost nujnega javnega naročanja za preprečevanje širjenja epidemije. Novinarji Oštra smo aprila razkrili, da je Zavod za blagovne rezerve v le enem tednu oddal za skoraj 80 milijonov javnih naročil zaščitne opreme. Ta v naročilih ni bila opredeljena. Pristojni organ je podatke objavil šele teden dni kasneje. 19 evropskih držav je v prvih mesecih pandemije uvozilo več milijonov kosov zaščitne opreme. Bila je brez ustreznih dokazil ali pa so bila ta celo ponarejena. To je bila ena ključnih ugotovitev letošnjega preiskovalnega projekta Confirmed Fakes. Koordinirala ga je mednarodna mreža neprofitnih centrov za preiskovalno novinarstvo OCCRP. Slovenski zavod za blagovne rezerve, denimo, je kupil 3,6 milijona kirurških mask FFP2. Toda bile so brez ustreznih certifikatov o skladnosti z evropskimi standardi. Projekt je prav tako razkril velike razlike v cenah zaščitne opreme, ki so jo kupovale evropske države. Novinarji so analizirali več kot 37 tisoč javnih naročil in pogodb za dobavo opreme v Evropi v skupni vrednosti skoraj 21 milijard evrov. Slovenija je bila po transparentnosti podatkov o tem javnem naročanju med bolj preglednimi. Toda zaščitne maske je kupovala po višjih cenah od evropske mediane. Družbene krize so priložnost za širjenje lažnih in manipulativnih informacij. Ekipa razkrinkavanje.si je od februarja v slovenskem medijskem prostoru analizirala več kot 40 primerov neetičnega ali podstandardnega poročanja o COVID-19. Ne, uporaba zaščitnih mask ne vodi v zastrupitev z ogljikovim dioksidom. Trditev, da maske niso namenjene splošni uporabi, je neutemeljena. Lažne informacije pa se niso zasidrale le pri nas. Z nekaterimi so se ukvarjali novinarji neprofitnih medijskih centrov balkanske mreže za preverjanje verodostojnosti medijskih vsebin Siček. Njen ustanovni član je tudi Oštro. Kaj so ugotovili? Ima dve vrste dezinformacije, odnosno lažnih vesti. Jedna jeste da su maske beskorisne i da ne štite od koronavirusa, zato što su čestice koronavirusa manje od tkanja maske, odnosno da mogu lako da prođu kroz masku, a druga vrsta, što je samo, delimično tačno, a druga vrsta dezinformacija jeste vezana za opasnost koja preti od maski, jer navodno možemo da se ugušimo od njih ili da se otrujemo ugljen dioksidom. Na situaciji pandemije koronavirusom se pokazalo koliko zapravo fake news može da bude opasan po život. Dakle, nije isto kada vi imate neki bezazleni fake news u vezi sa nečim što može da bude i smešno, može da bude i zabavno kao nekakav fake news kojim se mi bavimo u toku dana, da je, na primjer, neko navodno rekao nešto, u stvari nije to rekao i slično. Ovo fake news u oblasti zdravstva, u oblasti zdravlja, može bukvalno da nekom ugrozi život. Posljedice ovakve fake news su to što mi imamo sada čitave pokrete, ne samo u Srbiji, već i u regionu i u čitavom svetu, pokrete antimaskera, kao što imamo antivakcinoški pokrete ljudi koji ne žele da se vakcinišu sad u 21. veku, kada je čovečanstvo pelcovano od niza bolesti, kada smo preživeli toliko toga zahvaljujući vakcinama, sada imate nekakve ljude koji tvrde da vakcine da neće da se vakcinišu zato što ne znaju šta je u njima i slično. Na faktografu smo od izbijanja pandemije novog koronavirusa razotkrili brojne dezinformacije o maskama. Najbrojnije su bile one u kojima se netočno tvrdilo da nošenje maski je zapravo opasno za zdravlje. Primjerice da nošenje maske uzrokuje upalu pluća, smanjeni dotok kisika ili da se nošenje maske udiše nezdrava količina CO2, da nošenje maske uzrokuje migrene, vrtoglavice, srčane probleme i sl. U pokušaju da odgovorimo na pitanje što učiniti da se spriječi širenje dezinformacija o maskama, razgovarali smo s profesoricom Andreom Vranić s Odsjeka za psihologiju Zagrebačkog filozofskog fakulteta
koja nam je dala nekakve smjernice za uspješnu javnozdravstvenu kampanju. Tako ona smatra da bi ta uspješna javnozdravstvena kampanja za nošenje maske morala uvažiti prije svega nezadovoljstvo koje građani imaju zbog nošenja maski. Primjerice, činjenica je da maske otežavaju razgovor, zamagljuju naočale, svrbe, u principu kontinuirano podsjećaju na prisutnost pandemije. Zatim smatram da je u sklopu te uspješne javnozdravstvene kampanje za nošenje maski potrebno ipak osigurati maske na ulazima u zdravstvene ustanove, u javni prijevoz, u trgovine ili na radna mjesta, jer ne treba zaboraviti da maske zaista predstavljaju financijski izdatak za građane. I na kraju ona smatra da građani moraju vidjeti da oni koji donose javne politike, koji su nositelji vlasti i koji sudjeluju u kreiranju javnog mišljenja, svojim primjerom moraju pokazati da je nošenje maske bitno za očuvanje javnog zdravlja. Jedna od najviralnijih objava bila je o tome da zaštitne maske sadrže provodnik za 5G mrežu. Naime, kratki videoklip koji je potekao sa Facebooka je sadržavao dezinformaciju da žica pomoću koje masku pričvrstimo za nos je nekakav provodnik za 5G mrežu, iako nemamo 5G mrežu ni blizu toga. Također što je još bilo jako viralno, a da naravno tu su bile dezinformacije da maske mogu da izazovu različita oboljenja kao što su hipoksija i hiperkapnija. Mislim da su izazvale dosta, pa barem dilema ako već nisu uspjele da uvjere ljude u tačnost takve sulude tvrdnje. Siguran sam da barem u onim momentima gdje uspijemo u momentu kad objava sa različitim dezinformacijama, posebno o maskama, postaje viralna. U onom momentu da mi odreagujemo na pravi način, objavimo analizu, ukažemo na to šta jeste tačno, šta su činjenice, a šta je zapravo tu cijela dezinformacija. Mislim da se može doći do većeg broja ljudi, prije svega našim prisustvom na Facebooku, negdje dijelimo, kako da kažem, istu publiku ili istu ciljnu grupu. Tako da u tom pogledu mislim da je najbolji način da se fake news ograniči, jeste da se ljudima ponudi tačna, korektna informacija. Кризата, предизвикана од COVID-19, го зголеми напливот на лажни вести и дезинформативни наративи. Тоа придонесе луѓето да бидат збунети, да не знаат во што веруваат. Најчесто забележаните дезинформации тврдат дека не постои вирусот и нема потреба од мерки за заштита, со тоа и нема потреба од носење маски. Маските не штитат од COVID-19, односно ги пропуштаат частичките на вирусот и маските сами по себе се штетни за здравјето. Што се однесува на нивното потекло, најчесто станува збор за пренесување на ставови од поединци, меѓу кои доктори и теоретичари на заговор, без податоци за истите, преземање на објави од социјалните мрежи, исто така од поединци или инфлуенсери кои не се стручни во потребната област и делумно или спинувано пренесување на изјавите и препораките на здравствените институции, меѓу кои и Светската здравствена организација. Како резултат на дезинформациите, дел од граѓаните не веруваат дека вирусот постои, а со самото тоа и потребата од носењето на заштитни маски. Со тоа тие граѓани се ставаат во ризик себе си, ги ставаат во ризик своите најблиски, како и директно го ставаат во ризик и здравствениот систем. Zdaj pa je z nami Nina Graseli-Kmet, specialistka intenzivne medicine in infektologije v Ljubljanskem kliničnem centru. Lepo pozdravljeni. Zakaj je splošna uporaba mask smiselna? Splošna uporaba mask v populaciji je smiselna predvsem iz dveh razlogov. Prvi razlog je ta, da so nekateri bolniki, ki zbolijo z SARS-CoV-2 virusom, asimptomatski. Tih je po ocenah približno 20% in te osebe nimajo nobenih znakov in simptomov in bolezen, če ne uporabljajo maske, nevedoč širijo naprej, se pravi na bolj ranljive oziroma na populacijo. Po drugi strani pa tudi osebe, ki zbolijo za znaki in simptomi, so kužne že približno 2 do 3 dni pred pojavom simptomov. Se pravi, da tudi 2 do 3 dni pred boleznijo ne vedo, da so kužni in v tistem času lahko širijo bolezen naprej. Ena zadnjih raziskav Svetovne zdravstvene organizacije je pokazala, da nošenje maske zmanjša verjetnost prenosa za 85%. Tudi sami ste spomladi zboleli za
COVID-19. Kako ste takrat doživljali to bolezen? V bistvu za veliko strahu. Takrat smo še manj vedeli, kakor vemo sedaj. Sama bolezen pri meni pa žal ni imela ugodnega poteka. Zbolela sem za obojestransko pljučnico, tako da je sledil dolg bolniški stalež, 5 tednov trajajoč, in tudi potem po povratku v službo sem imela še kar nekaj časa težave tako z dihanjem, tako z mišično močjo, utrujenostjo. In pravzaprav še danes, zdaj bo že približno 8 mesecev po okužbi, imam še vedno določene težave. Naprimer, vonja in okusa še vedno nimam popolnoma normalnega, se mi še ni povrnil. Od začetka leta se soočamo s pojavom številnih dezinformacij o COVID-19 na spletu. Širili so jih tudi nekateri zdravniki, ki sicer niso specialisti za vaše področje. Kako take neresnične ali pa zavajajoče informacije vplivajo na vaše delo? Infektologi smo glede covida enotni popolnoma. Res pa je, da se je nekaj posameznikov drugih specialnosti javno izpostavili z komentarji in izjavami, ki so pa žal bile znanstveno nepodkovane, in to seveda ne koristi nikomur in vnaša v populacijo samo zmedo. Mislim, da so take znanstveno nepodkovane izjave lahko zelo škodljive, zato ker v populaciji potem ljudje manj uporabljajo oziroma upoštevajo zaščitne ukrepe, virus se posledično bolj širi, posledično potem tudi zdravstveni sistem bolj obremenjen. Skratka, lažne informacije imajo konkretne posledice v zdravstvenem sistemu. Več kot 15 let delate na intenzivnem oddelku ljubljanskega kliničnega centra. Kljub temu pa je bilo to leto nekaj posebnega. Kaj bi rekli, kako se je razlikovalo od vseh preteklih na intenzivnem oddelku? Obremenitve v letošnjem letu so neprimerljive z obremenitvami, ki smo jih bili vajeni odprej. Delo na intenzivnem oddelku je zahtevno že samo po sebi in tudi intenzivni oddelki so kadrovsko podhranjeni, bližje prej, tako sestrski kader kot zdravniški kader. Zdaj v letošnjem letu, ko je prišlo do te epidemije in smo mogli tako zelo zvečati kapacitete posteljne, so nam mogli priskočiti na pomoč tudi kolegi drugih specialnosti, predvsem anesteziologi in internisti, in tudi brez njih nikakor ne bi zmogli. Se morda spomnite sami kakšne lažne novice, za katero se vam je zdelo, da to pa res ne drži? Moram reči, da že od samega začetka sem se skušala zelo distancirati sploh od branja vseh teh lažnih novic, ker ko si enkrat v tej situaciji noter, v bistvu v teh prvih bojnih linijah, moram reči, da te take zadeve bodisi ujezijo, bodisi užalostijo in ti povzročajo samo nek dodaten stres. Tako da jaz se res poskušam popolnoma distancirati od tega. Preden ste prišli, ste končali z nočno izmeno. Kakšna noč je za vami? Izredno naporna noč. Samo v prejšnjem, se pravi dnevu, nedeljskem in pa v nedeljski noči smo imeli v bolnici Petra Držaja 4 nove sprejeme v enoto intenzivnega zdravljenja in vsi bolniki so rabili takoj intubacijo in mehansko ventilacijo. Nina Graseli-Kmet, hvala za vaš čas in za vaše delo. Hvala za vabilo. Zlasti v kriznih časih, kot je epidemija, je pomembno, da so medijske informacije verodostojne in celovite. Pri tem imate pomembno vlogo tudi vi. Preverite vir informacij, avtorja, datum objave, kdo stoji za njo. Poiščite verodostojne informacije strokovnjakov z referencami. Ste naleteli na izjavo ali vsebino, za katero menite, da je lažna ali neresnična? Pišite nam in preverili bomo.